Tako je dr. Kreft razmišljal o dejstvu, da se je letos prvič v naši kratki poosamosvojitveni zgodovini začelo govoriti o tem, da so politiki pri nas ogrožena vrsta. 30 let o tem ni bilo debate, pa so vmes ustrelili predsedniškega kandidata, pa je vmes Jelko Kacin v parlamentu namahal s časopisom Iva Hvalico. Zdaj, na njegovo srečo ni uporabil Večera, časnika s težo, ampak ga je kar z delom, najbolj osovraženo besedo v državnem zboru. Ampak ves ta čas se pa naši politiki niso počutili ogroženih. Ne, do letos. Letos pa naenkrat debata o novem zakonu z globami za tiste, ki žalijo predstavnike oblasti. In naenkrat je bilo treba nujno zgraditi tunel pod parlamentom, iz katerega bi se lahko poslanci v kateremkoli trenutku razbežali v primeru protestov. Mislim, zdaj da se razumemo, jaz se strinjam. Tunel za pobeg bi morali imeti za vseh služb, ne samo iz parlamenta. Ampak človek se vpraša, ne, je res problem v ljudstvu, ne? Smo mi res tako grozni zadnje čase? In eni so valjda takoj napadli našo vlado, ne, da se boji lastnega naroda, ampak čakajte, jih je treba razumeti. Situacija je pač posebna. Zadnji 2 leti, ko prežgeš TV, ne veš, ali je program v živo ali ponovitev z 91. Naši osamosvojitveni heroji iz rovov Cankarjevega doma se morajo počutiti kot v enem dolgem déjà vu posnetku, sam z malo manj las. In normalno, da se je v njih zbudila ta borbenost iz mladih dni. Enkrat vojak, vedno vojak. Pa ljudje, oni so že 30 let skozi v pripravljenosti. To so ljudje, ki hočeš, nočeš, razmišljajo v kontekstu vojne. Za vse druge je protest pred parlamentom sam protest, za njih je pa bitka. Vsako sredo, vsak petek, 17:30, zbiranje sovražnih čet na obrobju Trga Republike in prevladujejo manjše enote jurišnih hipijev in oboroženi so s cigaretami, očitno domače izdelave in nevarno se prestopajo, pa raztegujejo puloverje in pogovarjajo se o glasbi, pa o drugih družbeno nekoristnih zadevah. 17:45, na drugi strani trga se zbirajo kolesari. Parabiciklistična banda, to je brez pravega reda, brez pravega vodstva, pa to je vse pomešano, od ponijev do dirkalnih koles do gorskih. Kaj sploh oni rabijo gorska banda urbana? Aha, kaj? Prinesli so zvočnik. V redu, nič. To je to, moramo jih stisniti v kot, moramo govoriti recipročno, pokličimo vodni top, bojo oni nam grozili zvočnikom, banda, in ob 6:30 se začne vse splošni kaos. To ni boj, to je peklensko zvonjenje vsaj 200 kolesarskih zvoncev, kot da bi te nekdo zaprl v budilko. Prekleta vojna, prekleta trg, dajmo mi že zgraditi tunel kar po celo državo. In 19:00, naenkrat napad. Skupina 5 starejših gospa se prebija po levi in usklajeno topotanje njihovih hojic bi spravilo iztirati tudi bolj izkušene vojščake. In po desni, po desni pa grejo na nas transparenti in slogani. Vlada dolje, kam dol, če še ni zgrajenega tunela, kaj tem ljudem ni jasno? Nič, ni druge, čas je za vodni top. Toni, pali. Voda je opisana v ustavo kot pravica, nocoj je tu kot dolžnost, naj vodni top šprica. Olaje, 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 olaje. In jokajo, vsi jokajo, bežijo, čeprav ni videti, da bi jim bilo zares žal. Banda reve, navadne reve. 21:10, trg je skoraj prazen. Skozi mrak poleti samotna granitna kocka. Noben tega ni pričakoval, čeprav 85% Trga Republike je zgrajenega iz granitnih kock. To bomo raziskali jutri. Toni, greva. Moramo razumeti naše politike, ni lahko biti na okopih demokracije. Zdaj pa, ali bomo čez 30 let na tapiserijah res gledali utrinke slavnih bitk Sveti Aleš nad anticepilci in Janez premaga sindikate in ali se bomo prilagodili modernim pravilom verbalnega delikta in naše politike nagovarjali z vljudnim gospod lažnivec, spoštovani gospod lopov, je pa predvsem odvisno od nas. Ker v resnici
je edina stvar, s katero lahko groziš politiku, volilni listič.